Lep, dober dan vsem skupaj. V današnjem predavanju vam bom predstavila svojo knjigo z naslovom Premog, železnica, terme in pivo, ki govori o modernizaciji in demografskem razvoju Laškega v 19. stoletju. Za začetek bi vam rada pojasnila nekaj pojmov, ki izhajajo že iz samega naslova knjige. Vsi vemo, da nekako premog, železnica, terme in pa pivo so takšne osnovne besede, ki simbolizirajo moderno Laško, gospodarstvo Laškega in pa hkrati tudi njegovo preteklost, saj premog recimo še 300 let, 400 let nazaj je še bil sinonim za Laško, danes tega ni več, ker so premogovnik zaprli. Medtem, ko pod pojmom modernizacija razumemo spremembe družbe iz tradicionalne v moderno družbo na vseh segmentih. To se pravi od gospodarstva do prometnih povezav, pa tudi nekih družbenih vzorcev in odnosov. Da se družba modernizira in tekom vplivov gospodarstva, prometnih povezav, potem tudi samo življenje ljudi se počasi začne spreminjati. Modernizacija, pojem modernizacije označuje proces prehoda, ne, iz predindustrijske tradicionalne družbe v moderno današnjo družbo. To se je v Evropi začelo nekje konec 18. stoletja, ki to obdobje označujemo za prvo obdobje modernizacije v zahodnem svetu. Sčasoma se je z to modernizacijo, z različnimi vplivi gospodarstva, prometnih povezav, boljšimi življenjskimi pogoji. Za agrarno revolucijo so se začele spreminjati tudi dojemanja religije, posledično se je vpliv religije začel zmanjševati oziroma se je predrugačil. Spreminjale so se tradicionalne družbene norme in odnosi med ljudmi, pa hkrati tudi seksualne norme in odnosi med spoloma. Pričujoča knjiga je v bistvu mikrozgodovinska študija, saj ne obravnava nekih političnih, nekih globalnih fenomenov, pojavov, ni ta tipična zgodovina, ki jo poznamo tako iz šolskih klopi, ampak preučuje dejanja posameznikov v majhnih okoljih, v nekih družbenih skupinah zaokroženih, tako da sem jaz s pomočjo podatkov, ki sem jih imela, analizirala nek vzorec malo več kot 2000 ljudi, najprej seveda kvantitativno na nivoju cele skupine teh ljudi, hkrati sem pa z dodatnimi primeri posameznikov, posameznih družin analizirala tisto čisto zgodovino od spodaj, posamezne zgodbe določenih ljudi, njihovih družin skozi 19. stoletje, da lahko še odblizu pogledamo, kako je nek anonimen preprosti človek živel takrat in kako se je njegovo okolje spreminjalo in vplivalo na življenje te družine. Nagibanje prebivalstva v 19. stoletju so vplivali različni dejavniki. Eden izmed njih je bila struktura prebivalstva, način dedovanja kmetij, velikosti teh kmetij. Različno je bilo, ali so bile kmetije majhne, ali so bile velike, ali so se v dedovanju delile, ali so prehajale le na enega dediča. In od tega je bila odvisna tudi socialna struktura prebivalstva, število poročenih ljudi, število poslov, hlapcev, dekel in hkrati tudi življenjska raven tega prebivalstva. Manjše, ko so bile kmetije, revnejše je bilo prebivalstvo, manj so imeli dodatne delovne sile na kmetijah. Prehrana pa je bila tudi eden glavnih dejavnikov rasti prebivalstva v predindustrijski dobi. Sprva so bile kmetije v naših okoljih
samozadostne, pridelali so ravno toliko, da so imeli dovolj zase in za te dajatve, pridelkov niso prodajali. Hkrati so pa veliko energije porabili za to pridelavo hrane. Z agrarno revolucijo, ko so prišle na dan nove poljščine, novi načini pridelovanja hrane, takrat je bila še tukaj zemljiška odveza, se je ta način spremenil. Ni bilo več potrebno toliko delovne sile, pridelki so bili večji, bolj hranilni, boljši, ljudje so imeli boljšo prehrano in tukaj se je to se je odražalo tudi v daljši življenjski dobi, manjši smrtnosti in pa hkrati presežku delovne sile, saj se je ta iz podeželja začela seliti v urbana središča, kjer je začela se razvijati industrija. V slovenskih deželah ta rast prebivalstva ni bila tako ekstremna kot v nekaterih drugih evropskih deželah, je celo malo zaostajala za evropskim povprečjem. Hkrati so pa slovenske dežele ta višek prebivalstva, ki je nastal z po enako rodnostjo in zmanjšano smrtnostjo, nekako balansirale z izseljevanjem. Vsi vemo, da se je konec 19. stoletja ogromno prebivalstva iz slovenskih dežel izselilo v druge evropske države in pa tudi preko luže. Velik pomen za razvoj naših krajev so pa seveda imele prometne povezave in ena prva znanilka teh sprememb, tega napredka je bila južna železnica, ki je bila skozi naše kraje zgrajena sredi 19. stoletja in hkrati pa je peljala tudi skozi Laško. Tukaj vidimo še na zemljevidu, to je današnji zemljevid Laškega področja raziskave. Samo raziskavo sem omejila na sam trg Laško, ki je takrat se nahajal takole na levem bregu Savinje in pa na okoliške vasi, v katerih se je nahajala industrija, zdravilišče in pa premogovnik. To so bile današnje vasi Marija Gradec, Strmca, Šmihev, Kuretno, Debro in pa Spodnja Rečica. Kot sem že prej malo omenila, cilj knjige je prikazati, kako so vse te spremembe v boljši prehrani, boljši kmetijski pridelavi, boljših prometnih povezavah in posledično razvoj industrije vplivali na življenje posameznih skupnosti in čisto tistih posameznikov na primeru Laškega. Hkrati se pa ti rezultati dajo tudi posprošiti kot en vzorčen primer spodnještajerskega trga z bližnjo agrarno okolico. V naslednjih fotografijah se bomo sprehodili čez nek kratek razvoj Laškega. Tukaj vidimo grafiko Laškega iz leta 1681. Stoletje kasneje je imelo Laško 64 hiš. To je edini podatek, ki ga imamo. V številu prebivalcev za tisti čas še nimamo tako nadrobnih podatkov. Malo več kot oziroma 200 leti kasneje je Laško že videti večje, že bolj razvito in tule na tej grafiki iz leta 1856 vidimo tudi že vlak in pa železniško postajo v Laškem. Pa še nekaj podatkov, leta 1820 je imelo Laško že 114 hiš in malo več kot 500 prebivalcev. Bilo je sedež gospodstva, okraja in pa deželskega sodišča. Na predvečer prve svetovne vojne vidimo tole čudovito razglednico. Takrat pa je že imelo Laško 134 hiš in pa 903 prebivalce. Razvita sta bila takrat v Laškem industrija, premogovništvo in pa tudi turizem. Tukaj vidimo nekaj fotografij, tovarno cementa, ki se je nahajala na Marija Gradcu v letih pred prvo svetovno vojno. Kasneje so to tovarno zaprli, danes
pa je tam eno takšno zgoščeno naselje hiš in le redko kdo si lahko predstavlja, da je bila to nekoč tovarna cementa. Tukaj pa imamo še eno fotografijo, ki prikazuje zaposlene v pivovarni Simona Kukca leta 1899. Fotografirana je bila pred današnjim hotelom Savinja v Laškem, kjer se je tudi začelo variti prvo pivo v Laškem. V Laškem sta v tistem času delovali še tovarna Smodnika, v Spodnji Rečici premogovnik, pa še veliko drugih manjših podjetij in obrtnih delavnic. Laško pa je že v drugi polovici 19. stoletja slovelo poleg kot en izmed zdraviliških krajev na Spodnjem Štajerskem. Konkurenco so mu delali še večje zdravilišče v Rogaški Slatini, v Rimskih Toplicah in pa tudi eno tako manjše zdravilišče na Dobrni. Tukaj vidimo dve razglednici takratnega zdravilišča Franca Jožefa v Laškem in pa kopalno hišico na Savinji, ki pa je bila takrat v domeni olepševalnega društva Laško. Tako v Laškem kot tudi v Celju smo v tem času imeli olepševalna društva, ki so skrbela za razvoj turizma v kraju, za ureditev kraja, ureditev parkov, sprehajalnih poti in splošne turistične ponudbe. Da pa sem lahko prišla do vseh teh podatkov o prebivalstvu Laškega, sem analizirala matične knjige župnije Laško za čas 19. stoletja, to se pravi krstne, poročne in pa mrliške knjige. Določene podatke sem našla tudi v zapisnikih duš oziroma statusu animarum župnije Laško iz druge polovice 19. stoletja. Za tiste, ki morda ne poznate teh zapisnikov duš, to so bile takšni popisi prebivalstva oziroma posameznih družin v župniji, ki so jih duhovniki vsakoletno izpolnjevali na dan velikonočne spovedi. Takrat so si zabeležili, koliko ljudi in kateri ljudje prebivajo v posameznih gospodinstvih, kdo je glava družine, na katerem naslovu živijo in tako dalje. Tako da imamo eno sliko družin v tisti župniji v določenem časovnem obdobju. Pomagala sem si pa tudi z rezultati popisov prebivalstva. Ti pod narekovaji moderni popisi prebivalstva so za naše kraje ohranjeni od leta 1870 pa tja do 1910. Popisi so se pa tako kot tudi v Sloveniji do nedavnega odvijali na vsakih 10 let. In so potem nastali tudi takšni obširni imeniki krajev z podatki o prebivalstvu v tistem kraju. Vse te podatke, ki sem jih pridobila, sem analizirala tako kvantitativno na podlagi večjih vzorcev, kot tudi kvalitativno s posameznimi primeri. Vse vzorce sem razdelila na dva dela, na prvo in pa drugo polovico 19. stoletja in pa razdelila sem jih tudi na sam trg in pa okoliške vasi, saj so se kljub temu, da je to bilo zelo blizu, življenjski vzorci in način življenja ljudi v urbanem okolju, v trgu, precej razlikovali od vaškega življenja. V rezultatih moje analize že takoj izstopajo določeni dogodki, ki so Laško zaznamovali tudi sicer. Kot prvi dogodek, ki se močneje odrazi v rasti prebivalstva, je gradnja južne železnice, ki so jo skozi Laško gradili v letih 1845 do 1848. V tem času je v matičnih knjigah bilo moč zaznati velik porast nezakonskih rojstev, porast smrti zaradi epidemije tifusa. Gradnja južne železnice pa tudi spodbudila razvoj gospodarstva. Če se kot najprej ustavimo pri porastu nezakonskih rojstev.
kaj imajo nezakonska rojstva opraviti z gradnjo enega takega ogromnega infrastrukturnega projekta. In sicer to, da je v tem času v Laškem prebivalo ogromno teh tujih delavcev, ki so prihajali iz vseh krajev tedanje monarhije, še posebej pa iz severne Italije. Takrat so v tistem času so bili kot gradbeni zidarski delavci poznani predvsem Benečani, Furlani in tako naprej. In ti ljudje so praktično v Laškem živeli 3 leta. Prišli so v stik z domačini, nekaj je bilo tudi porok iz njihovih vrst. Zanimivo pa je tudi to, da je bilo med njimi tudi precej samskih žensk in prenekatera od njih je v tem času povila tudi otroka. Predvidevam, da zanj ni mogla skrbeti, ampak ga je poslala v rejo, tako kot še ostale mnoge zaposlene samske ženske v tistem času so otroke rodile in jih nato oddale v skrbništvo drugim ljudem. Seveda pa se je verjetno spletla tudi marsikatera srečna ali nesrečna ljubezenska zgodba med prebivalci oziroma prebivalkami Laškega in temi delavci, ki so bili začasno nastanjeni v naših krajih, odtod tudi porast nezakonskih rojstev. Beležimo v tem času tudi velik porast smrti zaradi različnih vzrokov. Moramo vedeti, da so ti železničarski delavci živeli v zelo slabih bivanjskih razmerah. Živeli so v prenatrpanih barakah, bila je slaba higiena, hkrati pa zelo nevarno delo, pa tudi to je bila ena skupina ljudi brez dokumentov urejenih. Med njimi se je lahko nahajalo tudi veliko sumljivih oseb, zato so bile pogoste nesreče na delovišču. Veliko krat so našli utopljene ljudi v Savini, kar je bilo pa najslabše oziroma največje nesreče, ki se jim je lahko zgodila, bila pa ta, da so v tistem času v Laškem med njimi, med temi železničarskimi delavci je izbruhnila epidemija tifusa, ki se je kasneje razširila tudi na domače prebivalstvo in tako zahtevala več kot 200 smrti strani domačinov, plus smrti teh železničarskih delavcev. Ena podobna epidemija se je v tem času zgodila tudi v Mariboru, ravno tako med železničarskimi delavcimi. Kot sem pa že prej rekla, je ta gradnja železnice spodbudila razvoj gospodarstva, najprej čisto neposredno. Domačini so z živežem, z postranskimi uslugami, kot je bil, ne vem, prevoz blaga, in določenih ostalih stvari oskrbovali to gradnjo železnice. Hkrati so se pa mnogi premožni ljudje takrat oglasili v Laškem in eden izmed njih je bil tudi kasnejši lastnik zdravilišča, ki je opazil te termalne vrelce in kasneje svoje premoženje investiral v izgradnjo zdravilišča, ki uspešno deluje še danes. Drugi takšen dogodek, ki je vplival na življenje v Laškem, pa je bil požar v Laškem leta 1840. Požar je tako, kot so se takrat požari dogajali tudi na primer v Celju, nastal v eni izmed stanovanjskih hiš, ampak ker so bile te hiše lesene, ker so imele leseno ali slamnato kritino, se je ta požar izjemno hitro razširil tudi na ostale stavbe in je praktično pogorel skoraj celoten trg, ena redkih stavb, ki je uspela uiti požaru, je bila današnja graščina oziroma občinsko poslopje. Dobra stvar, ki jo je prinesel požar, pa je bila kasnejša obnova, sicer pa so Laščani imeli kljub temu kar nekako srečo, v požaru je umrlo 6 do 7 ljudi, veliko družin je pa izgubilo svoj dom. Zato je bila potrebna hitra obnova samega trga. S tem je Laško dobilo moderne, opečnate, večnadstropne hiše, krite z opečnato kritino. Te hiše so bile
manj vlažne, bolj zračne, bolj prostorne, bolj svetle od prejšnjih lesenih nizkih hiš in to je zelo izboljšalo stanovanjske razmere laščanov, kar se je odražalo tudi v njihovi boljši zdravstveni sliki. In v boljših zdravstvenih razmerah ter posledično manjši smrtnosti tako odraslih kot tudi otrok. Tukaj imamo še nekaj grafov. Prvi graf prikazuje rojstva in smrti po desetletjih v Laškem v 19. stoletju. Rdeči stolpci prikazujejo smrti, modri pa rojstva in že takle hiter pogled nam pove, da število rojstev in smrti v Laškem ni bistveno nihalo, če primerjamo prvo ali drugo polovico 19. stoletja. Vse skupaj se je na nek način le stabiliziralo, tako da je število smrti upadlo in se nekako izenačilo številom rojstev. Hkrati pa se vse eno število prebivalcev v Laškem iz leta v leto precej povečevalo, ampak glede na te podatke vidimo, da razlog niso bila rojstva in smrti, ampak priseljevanje v trg. Drugi graf tukaj prikazuje razmerje med številom rojstev in smrti v okoliških vaseh. Tukaj pa že vidimo, da so se rojstva v drugi polovici 19. stoletja začela povečevati, število rojstev se je višalo, hkrati pa je število smrti počasi začelo upadati, kar to se pravi, da so okoliške vasi, če pogledamo tule rdeče stolpce, beležile v drugi polovici 19. stoletja kar en tak lep naravni prirastek, medtem ko samo Laško ni beležilo presežka rojstev nad smrtjo. Tako da lahko potem sklepamo, da so se ljudje predvsem v Laško priseljevali iz okoliških vasi, saj se število prebivalstva na ravni okraja Laško oziroma same občine ni bistveno povečevalo. Rojstva pa niso nihala samo v posameznih letih, desetletjih, ampak so precej opazna tudi mesečna nihanja rojstev. Nekaj od tega poznamo še danes, ko recimo že take bežne opazke po bežnih opazovanjih ugotovimo, da se večino otrok rodi spomladi. In tudi takrat je bilo tako. Še večja nihanja rojstev so bila opazna na podeželju kot v trgu. Na nihanje rojstev pa so vplivali tako prehrana prebivalstva, ki je bila slabša v zimskem času, kot tudi urnik kmečkih del. Razlika je bila tudi med nihanjem zakonskih in pa nezakonskih rojstev, in pa na to je vplival tudi liturgični koledar, kar pomeni, kdaj so se ljudje lahko poročali, približno tako so se tudi rojevali ti prvi otroci na kmetih in v samem trgu. Največkrat se je zgodilo, da so se ljudje rojevali tam nekje od februarja do maja, to govorim predvsem za zakonska rojstva, saj je bilo tudi najbolj prikladno, žena je v začetku nosečnosti še bila sposobna poleti in jeseni upravljati težka kmečka opravila. Po zimi je ta nosečnost napredovala, lahko si odpočila, manj je bilo dela. Otrok se je rodil, ne vem, recimo meseca marca in je potem bila pozno spomladi poleti že spet sposobna za delo. To je bila ena prednost, hkrati so imeli otroci večjo možnost preživeti, če so se rodili spomladi, saj jim je poleti zaradi višjih temperatur grozilo več mikrobov, da bi otroci kaj zboleli, zaradi tega, ker za njih niso skrbeli tako skrbno kot danes. Slabša je bila higiena, manj pogosto so jih previjali oziroma otroci so mnogokrat ležali v zibki kar na sami slami,
in manj je bilo možnosti, da pride do kakšnih infekcij. Nezakonska rojstva so imela pa malenkost zakasnjen urnik rojevan, to se pravi, da so bili nezakonski otroci spočeti nekje proti koncu poletja, ko so bila ta velika kmečka dela in je bilo tudi več druženja med mladimi na podeželju. Hkrati pa tudi v mestih deloma. Nezakonska rojstva so bila eden takšnih fenomenov 19. stoletja, saj je v srednji in severni Evropi takrat bil zabeležen velik porast števila nezakonskih rojstev. Ekstrem nezakonskih rojstev v sami Evropi pa so beležile dve deželi, v katero spada tudi slovensko ozemlje, in to sta bili Koroška in pa Štajerska. Razlog za to je bila oblika dedovanja in velikost kmetij, predvsem na avstrijskem, Štajerskem in pa na Koroškem, saj so tam prevladovale večje govedorejske kmetije z velikim številom poslov, hkrati se pa te kmetije niso delile ob dedovanju, ampak so vedno prihajale samo iz očeta na enega sina, ostali sini, sinovi so si morali svoje službe poiskati pri ostalih kmetih in s tem tudi niso bili sposobni osnovanja lastnih družin. Laško z okolico je po številu nezakonskih rojstev celo presegalo spodnje štajersko povprečje. V povprečju je bilo na Štajerskem 20% vseh otrok rojenih v izvenzakonskih skupnostih oziroma samskim materam. V Laškem pa je bilo okoli leta 1850 rojenih 27% vseh delež nezakonskih rojstev v Laškem je bil okoli leta 1850, 27% v okoliških vaseh pa kar 30% vseh rojenih otrok je bilo nezakonskih. Razlog za to, zakaj ima podeželje večje število nezakonskih rojstev kot trg, je bilo tudi v tem, da je bilo na podeželju več teh tako imenovanih kmečkih poslov, več dekel, hlapcev, delavcev, rudarjev in tako naprej, ki si niso mogli osnovati družine oziroma se poročiti. V tem času so namreč oblasti omejevale število porok, kdor ni imel zadostnega materialnega stanja, si ni smel poročiti. In zato eden od razlogov je bila tudi ta ogromna rast nezakonskih otrok. Tekom 19. stoletja so se potem začela ta nezakonska rojstva zmanjševati. Njihovo število je upadalo zaradi večjih razlogov. Prvi razlog je bil ta, da so oblasti potem po letu 1860 ukinile te omejitve poročanja, da se lahko poročil vsak, ki je to želel. Drugi razlog je bil ta, da je cerkev začela bolj strogo postopati, kar se tiče nezakonskih otrok in so bile nezakonske matere vedno bolj stigmatizirane. Hkrati pa je bila potreba po delovni sili vedno manjša in so bili ti otroci vedno manj zaželeni, tako v mestnih, kot tudi v kmečkih gospodinstvih. In potem, če se predstavimo na leta pred Prvo svetovno vojno, takrat so bile nezakonske matere že zelo stigmatizirane, odrinjene od družbe, zato je mnogokrat prišlo tudi tako imenovanega izvoza nezakonskosti, ko so družine svoje samske hčere, ki so zanosile, pošiljale v tuje kraje, bodi si za služkinje, za dekle, zato da so se izognili sramoti, ki bi jim jo utegnala narediti ta nesrečna hči, ki je zanosila in rodila otroka. Podobno kot pri rojstvih je bilo tudi pri porokah, zaradi vseh teh zadev, ki sem jih omenjala, zaradi slabega gospodarskega položaja prebivalstva,
in omejitev poročanja je bilo poročenega komaj 1/3 prebivalstva. Seveda je imel ekonomski, gospodarski vidik prednost pred ljubeznijo, to se pravi, da so se posamezniki poročali predvsem znotraj svojih družbenih skupin ali pa so želeli celo s poroko napredovati, da je bilo pomembno, da je nevesta ženin drug drugo družino oplemenitil s premoženjem, da se niso poročali z sebi revnejšimi partnerji. Dogajale so se predvsem migracije v smeri iz podeželja v mesto, to se pravi, da so se, ne vem, podeželske neveste poročale z nižjimi sloji v mestih, kar zato smo opazili tudi upad števila porok na podeželju. Zanimiv pa je bil tudi urnik poročanja, saj so v družbi veljali primerni meseci, kdaj se naj bi mladi pari poročili. Recimo, bilo je strani cerkvenih oblasti zaželjeno, da se ljudje poročajo v času med Božičem in pa pustom. Tako tudi sama kot otrok sem bila presenečena, zakaj so se vsa generacija mojih dedkov in babic poročila po zimi, če pa seveda lepše, če se poročiš po leti, tako kot počnemo danes v večini primerov. Starost ob poroki je bila večja od starosti, ki so recimo imeli moji starši. Poročali so se nekje od 26. do 29. leta. Pogoste so bile vnovične poroke vdovcev in to že zelo hitro po smrti zakonca, zaradi tega, ker so bile v družini zelo pomembne moške ali ženske roke, še posebej ženske. Če je, na primer, mož ostal brez žene, skupico majhnih otrok, kmečkim ali obrtnim gospodarstvom, se je bil primoran hitro ponovno poročiti zato, da je poskrbel za svoje otroke in svoje gospodinstvo. Hkrati pa je bila značilna tudi župnijska endogamija. Verjetno ste že kdaj slišali za običaj šranganja. To pomeni, da so fantje ženinu iz druge župnije zaračunali nek davek na nevesto, preden se je ta lahko poročila druga. V Laškem je vladala predvsem ta župnijska endogamija, da so se poročali ljudje znotraj ene župnije in poroke, še posebej deklet izven župnije na podeželju, so bile precej redke. V 19. stoletju, kot smo že prej omenili, se je zgodil postopen upad smrtnosti. Temu je bodrovalo več dejavnikov, kot sem že rekla, je bila za agrarno revolucijo boljša preskrba prebivalstva. Hkrati so se izboljšale bivanjske razmere, izboljšala se je zdravstvena oskrba in pa higiena prebivalstva. Še posebej se je zmanjšala umrljivost otrok, ki je bila precej velika v preteklosti. Tukaj vidimo dele smrti otrok in dojenčkov. Od vseh smrti so otroci in dojenčki predstavljali v Laškem v prvi polovici 19. stoletja kar 38% vseh smrti. Medtem, ko se je njihov delež potem v drugi polovici 19. stoletja zmanjšal na 32%. V okolici bil ta delež malo manjši, je bil 28% in se je tudi kasneje potem zmanjšal na 22%. Otroci so umirali zelo pogosto, hkrati so bila pogosta tudi njihova rojstva. Razlog za tako veliko smrtnost otrok je bila, kot sem že rekla, slaba higiena, ljudje zaradi obilice dela in kopice drugih otrok niso mogli tako dobro skrbeti za njih, so jih tudi zanemarjali lahko.
slabša prehrana otrok. Za otroke je bilo nekako znano, da za njih je vse dobro in se niso tako tako trudili, da so dobili zadostno prehrano. Veliko otrok je bilo podhranjenih. Hkrati pa so jih ovirale številne nalezljive bolezni, možnost poškodb, vnetij, infekcij in tako naprej. In vse to je pripeljalo do tako velike smrtnosti otrok. Pogosta pa so bila tudi mesečna nihanja smrti tako med majhnimi otroci, kot tudi med odraslim prebivalstvom. Na mesečna nihanja smrti je vplivala predvsem prehrana ljudi, še posebej revnejšega dela prebivalstva. Znano je bilo, da so v naših krajih, recimo zadnje te velike lakota, v naših krajih je bila tam v letih 1814-17. Medtem, ko so se pa te manjše sezonske lakote pojavljale še tja vse v 20. stoletje. Kar ne pomeni, da je ljudem zmanjkalo hrane, ampak je ta postajala vedno bolj siromašnejša. Če so recimo v poletnem obdobju imeli zadosti prehrane, so te zaloge tekom zime se vedno zmanjševale in zmanjševale. Obroki so bili manjši, skromnejši in manj kalorični in v tem času so tudi ljudje oslabeli in tisti najbolj šibki tudi umrli. Zato je bilo tudi največ smrti tja od decembra pa do maja, ko so bile zaloge hrane stare že slabe, novih še ni bilo. In v mestu ljudje niso bili tako odvisni od lastne produkcije, hrano so tudi deloma kupovali, deloma sami pridelali, medtem ko so bili na podeželju veliko bolj odvisni od lastne preskrbe s hrano. Zato so bila tudi ta nihanja smrti po zimi, po leti na podeželju še dosti večja. Vzroki smrti so se tudi spreminjali tekom 19. stoletja. Razlog za različne zapise o vzrokih smrti v matičnih knjigah niso bile samo same bolezni, ampak tudi znanje, ki so jih ljudje imeli o teh boleznih. Tako je na primer nek duhovnik leta 1810 imel dosti bornejše znanje o zdravstvenem stanju svojih župljanov kot nek duhovnik kasneje, tik pred Prvo svetovno vojno, in ta je tudi lahko natančnejše zapisal vzrok smrti, katere bolezni so bile kot stoletje kasneje. Hkrati pa so se tudi pojavile nekatere nove bolezni s tuberkulozo na čelu. Če so recimo v prvi polovici stoletja ljudje še umirali zaradi nalezljivih bolezni, kot je bil tifus, črne koze, škrlatinka, davica in tako naprej, se je ta delež počasi začel zmanjševati. Še vedno, oziroma nov porast v drugi polovici 19. stoletja pa je naredila tuberkuloza, ki je slovensko prebivalstvo pestila še globoko v 20. stoletje. Tuberkuloza je sprva izbruhnila med urbanim prebivalstvom, ampak se je kasneje razširila na podeželsko prebivalstvo in tam doživela svoj največji razmah. Razlogi za to pa so bili predvsem v, kot sem že prej omenila, slabe prehrani prebivalstva, šibkosti telesni tega prebivalstva, slabih bivanjskih razmerah. Vsi vemo, da so kmečke hiše bile pogosto vlažne, da se še posebej po zimi, ko je bilo potrebno ogrevati, niso zadosti zračile, da so okna bila majhna, premalo svetlobe, slaba higiena in vse to je botrovalo k razvoju in temu vojnemu pohodu, če lahko tako rečem, tuberkuloze med podeželskim prebivalstvom, ki je trajal tam vse do sredine 20. stoletja. Hkrati pa je modernizacija vplivala tudi na zmanjšanje umrljivosti, kot sem že prej omenila, še posebej dojenčkov in otrok. To se pravi, da vsekakor, ne glede na vse ostale stvari, ljudje so počasi živeli bolje,
imeli so boljše oblačila, ki se jih je bilo dalo boljše čistiti. To je bil, naprimer, bombaš je počasi prihajal, pogosteje so prali ta oblačila. Prehrana je bila še vedno boljša kot prej, ni bilo več lakot. Recimo v tem času, v začetku 19. stoletja, so že cepili otroke proti črnim kozam. Skratka, boljše so skrbeli za njih in zato se je počasi začela zmanjševati umrljivost ljudi, še posebej dojenčkov in otrok. Ne glede na vse, pa je bila življenjska doba še vedno precej nizka. Govorimo o povprečni življenjski dobi. Tako je Laško beležilo življenjsko dobo tam okoli 50 let, okoliške vasi pa okoli 48 let. Medtem, ko se je tekom stoletja ta življenjska doba povečala za spoznanje za pol leta. V preteklosti pa je nek dejavnik industrializacije, modernizacije kraja odsevalo tudi število prebivalcev na hišo. Praviloma v urbanih predelih je bilo to večje kot v podeželskih krajih. Hkrati pa je to število izjemno naraslo tam, kjer je bilo priseljevanje tako intenzivno, da gradnja hiš tega ni uspela podpreti. Tako vidimo, da se je število prebivalcev v Laškem nihalo tam okoli 6-7 prebivalcev na hišo, v okoliških vaseh pa je bilo to število precej nižje, tam od 4-6 ljudi na hišo, odvisno od posamezne vasi in stanja industrije premogovništva v njej. Tam, kjer je bilo v bližini več industrije, premogovnik in tako dalje, tam so v teh kmečkih hišah prebivali tudi mnogi podnajemniki in zato se je število prebivalcev posameznih hiš povečevalo. Tukaj pa imamo še sliko prebivalstva, število prebivalcev v teh izbranih vaseh in pa Laškem. Če si ogledamo tukaj samo Laško, je v 40-ih letih prebivalstvo precej naraslo iz dobrih 600 prebivalcev leta 1870 na 910 prebivalcev leta 903. 903 prebivalce leta 1910. Ni pa bila vse posod rast prebivalstva tako velika kot v Laškem in glede na spodnje izbrane kraje vidimo tudi, da ni bila južna železnica edini dejavnik za rast prebivalstva. Iz tega lahko sklepamo, da je imela tudi sama industrija zelo pomembno vlogo za razvoj nekih krajev. Tukaj vidimo rast prebivalstva konec 19. stoletja v Slovenskih Konjicah, ki so beležile stagnacijo prebivalstva, ravno tako nek velik razvoj prebivalstva ni bil zabeležen v Kozjem. Stagnirala je tudi Planina pri Sevnici, Mozirje in pa Šentjur, ki je takrat ležal ob južni železnici oziroma še danes pelje ta prometna povezava skozi Šentjur. Zanimivo pa je, da je imel največjo rast prebivalstva v 19. stoletju Šoštanj kot sedež usnjarske industrije, Laško kot sedež pivovarske premogovništva in pa turizma. In pa tudi malo manjšo rast je imel Žalec, v katerem so se ravno tako začela razvijati določena industrijska podjetja. Kot ekstrem na spodnjem Štajerskem pa so bile zasavska nahajališča premoga. Kot primer sem vzela občino Trbovlje, ki je beležila eno največjih rasti prebivalstva v tedanji monarhiji in slovenskih deželah nasploh. Tukaj vidimo, da se je število prebivalcev v Trbovljah ekstremno povečalo. Okoli leta 1870 je v sami občini Trbovlje prebivalo okoli 4000 prebivalcev,
tam do prve svetovne vojne pa jih je bilo že skoraj 15.000. Ravno tako se je zelo povečalo število prebivalcev, ki so živeli v posameznih hišah. Če se spomnimo, so v laških podeželskih hišah živeli tam od 4, 5, 6 prebivalcev na hišo, v samem trgu 7, v Trbovljah pa se je to število povečalo iz nekje normale v Laškem 1878 prebivalcev, pa tja do 15 prebivalcev na hišo 40 letja kasneje. To je ena taka ekstremna rast prebivalstva, ki jo je sprožil razvoj premogovništva in kasneje tudi industrija v teh krajih. Da pa ne bomo govorili samo na splošno o prebivalstvu Laškega, bi vam rada predstavila še nekaj življenjskih zgodb družin v Laškem in pa v okolici. Kot prvo bi predstavila družino Bast iz samega centra trga. Verjetno ste že mnogi od vas slišali za priznanega avstrijskega pisatelja Martina Polaka, ki je ravno tako izvira iz te družine Bast. V njej je napisal tudi dve knjigi z naslovom Smrt v bunkerju in njegovo zadnje delo Ženska brez groba. Tudi ta družina je v matičnih knjigah pustila svoje sledi, tako da vam bom sedaj na kratko predstavila primer zgodovine te družine, kasneje pa še eno družino iz okoliških vasi. Usnjarski mojster Pavel Bast se je rodil leta 1845 v Porenju, nato pa ga je pot iz neznanih razlogov ponesla v Laško. Leta 1873 se je v Celju poročil z ženo Julijano Celjanko, ki je bila takrat stara 21 let. Takoj po poroki sta zakonca Bast živela v hiši številka 42 v Laškem kot podnajemnika. Okoli leta 1876 pa sta kupila hišo nasproti glavne cerkve v Laškem. Prejšnji lastnik hiše ali njen solastnik je bil Franc Tiber, hiša pa je kljub večkratni menjavi lastništva ohranila svoje domače ime Prislanc. V letih 1873 do 1899 se je Pavlu in Julijani rodilo 11 otrok. Trije od njih so umrli v nekaj dneh po porodu zaradi krčev in črvesnega prisada. 8 otrok pa je dočakalo odraslo dobo. Pri 8 porodih je pomagala izprašana, to se pravi izučena babica, ki je v tistem obdobju delovala v trgu. Poleg družine Bast so v hiši številka 95 kot stalno naseljeni prebivalci živeli še Franc Slanc, ženo Antonijo in njunimi 7 otroki. Hiša je nudila zavetje tudi mnogim začasnim prebivalcem, ki so pogosto menjavali kraj svojega prebivališča. Tako se je na hišni številki 95 v obdobju dobrih 10 let zamenjalo kar 35 začasnih prebivalcev. Družina Bast je bila v Laškem prisotna le eno generacijo, saj so vsi otroci Pavla odšli po svetu. Sinovi so odšli v spodnjo Avstrijo, 3 hčere pa v Zagreb. Doma je skupaj z materjo ostala le Pavlina Bast, ki se je v začetku 20. let 20. stoletja poročila z organistom Francem Drolcem. Hiša družina Bast je bila velika in prostorna, poleg obrtne delavnice sta se v pritličnem delu nahajali še gostinski lokal in trgovina. V hiši so poleg družine lastnika živeli tudi posli in podnajemniki. Veliko število prebivalcev hiše in njihova velika fluktuacija zato nista bistveno vplivala na zdravje družinskih članov, še posebej mnogih otrok. Tukaj za ilustracijo sicer ni družina Bast, o kateri nimamo veliko fotografskega materiala, ampak naključna vesela družba iz Laškega okoli leta 1910. Kot drugo pa bi vam želela predstaviti še primer kmečke podeželske družine, malce premožnejšega kmeta, Tomaža Bergamoža, ki je živel v Marija Gracu in se je leta 1806 poročil
z Heleno Jelenšek, ravno tako Svobodnikovo hčerko iz Rečice. O poroki je Tomaž imel 18 let, to se pravi, da je bil še mladoleten, Helena pa 24. Poročni priči za koncama pa sta ravno tako bila premoženejša kmeta Svobodnika iz Laškega. V zakonu se ima je v letih 1807 do 1813 so se ima rodili trije otroci. Najmlajši je umrl zaradi krčev, ko je dopolnil eno leto. Drugorojeni sin Andrej je kasneje nasledil očetovo kmetijo in se je leta 1835, star 25 let, poročil 24-letno Heleno Kaluža, kmečko hčerko iz Širja pri Zidanem mostu. Šele po 5 letih zakona se jima je rodila hči, v naslednjih 13 letih pa so na svet privekali še 4 sinovi in hči Ana. V 60 letih 19. stoletja so v hiši na Marija Gracu poleg Andreja, Helene in njunih 6 otrok prebivali še gostar z družino, 3 dekle z nezakonskimi otroci in pastir. Kmetijo je nasledil Andrejev najmlajši sin Miklavš, ki se je leta 1875 poročil z Leno Dremšek. Lena mu je rodila 3 sinove in hčer. Istega leta, ko je umrla hči, je preminula tudi Lena, ki je bolehala za tuberkulozo. Naslednje leto se je Miklavš vnovič poročil, tokrat z Ano Deželak, ki mu je leto zatem rodila hčer. Poleg Miklavža, njegove žene in 5 otrok je z družino prebivala še mati Miklavževe prve žene Lene, rojene Dremšek. Družinska zgodba Berga Moževih od povprečnih družinskih zgodb Laške okolice izstopa po zelo zgodni poroki Tomaža Berga Moža, ki je v zakonski stan vstopil takrat še mladoleten pri 18 letih. Ali je k temu botrovala zgodnja smrt njegovega očeta, žal nimamo podatkov, lahko samo sklepamo. Družina Berga Mož je bila v drugi polovici 19. stoletja večgeneracijska družina, saj so z njo prebivali tudi mati prve žene in še mnogi drugi posli. Kmetova družina je imela v hiši tudi podnajemnike, to je bila gostaška družina, dekle z nezakonskimi otroki ter pastirja. Skupaj je tako na kmetiji v določenem obdobju prebivalo od 15 pa tudi do 20 ljudi, kar tudi ustreza izračunom o velikem številu prebivalcev posameznih kmetij v Laški okolici. Toliko za ilustracijo. Tukaj vidite še anonimne posameznike iz Laške okolice okoli leta 1900. Kot zaključek lahko povem, da so posamezni sunki modernizacije in vplivali predvsem na zametek gospodarstva v Laškem, ki je lahko potem kasneje v 20. stoletju se razcvetelo v tisti svoji največji veličini, medtem ko ta modernizacija ni drastično posegla v življenje samih prebivalcev, ampak se je ta razvoj družbe posameznikov razvijal počasi in potem dokončno modernizacijo doživel šele v sredini 20. stoletja. Tako da te politične, družbene, gospodarske spremembe so bile precej hitrejše od razvoja navad samih prebivalcev, še posebej teh nižjih družbenih slojev, revnejšega prebivalstva. Za vse, ki bi si želeli še podrobneje pogledati vsebino knjige, vabim, da obišče spletno stran založbe Inštituta za novejšo zgodovino v Ljubljani ali pa lahko knjigo preprosto naročijo kar po spletni pošti z mailom na naslov zalozba@afna.si. Zahvaljujem se vam za vašo pozornost. Upam, da sem vam postregla s kakšno zanimivostjo in vam želim obilo zdravja in lep večer še naprej. Hvala.